Mi smo šli za en dan v marino, tako da malo zaloge obnovimo vode, nimamo več. Prekazali smo se takole na ponton. Zdaj nekaj na recepcijo. Upam, da imajo kakšen adapter za posoditi, ker imajo santeta večje. Mi ga pa nimamo in ne morem priklopiti. Upam, da imajo si za sposoditi se. Tako, vode smo natočili, elektriko smo priklopili, naj se polne, ne gremo daleč sem tlele do Trnovine, da bo kar ostalo priklopljeno vse skupaj. To je zdaj nov lagun 43, imajo to odprtino novo, zdaj prvi lagun, ki ima to. Bom rekel, da je lažje, evo ti. To je to, mi smo privezani, še po enem tednu smo že zdaj skozi samo na vodi. Spet se malo oblači, moramo skoristiti, glede na tudi zdaj 2 dni v eno dež padel. Jaz sem malo sprehadal po Muksiji, ko se ti zdi na kopnem zdaj. Fajn občutek, ne, po enem tednu se sprehaditi. Ziblja se mi nič. Čudno, ne? Čudno, da se ti nič. Po 3 letih skoraj nisem pričakoval, da bo rekla. Ja. V glavno, tle se malo pulci sprehajajo, grejo pogledati, kje je Trnovina. Tako je, kje je odprto. Glede na to, da ima kar veliko zaprto, sem gledal. V glavno, za privez smo plačali 37 €, za katamaran do 13 metrov, kar je proti Hrvaški zelo ugodno. Si kaj najdla, bomo kaj jedli? Bomo sami skuhali, ne? Nekaj juha imajo. Zdaj pa že prehajamo na zunanjo stran, na odprto, na Atlantik. Takole izgleda, piha valovi, čeprav ni tako hudo. Vsaj ne izgleda, no. V glavno jutri nadaljujemo naprej. Čistijo ribe, le, so polno ga lepo zraven. Malo zalog smo naredili, smo se vrnili lepo nazaj. Lucija bo imela za ta mesec cornflakes. Domen se bo vode napil in to je to. Mene pa doskrat pa ne rabim jesti. Akumulatorji so se napolnili, smo na 98%. To je to, zdaj pa malo počitka. Jupije, sem še grejte bi rabili. Evo 2 krpe sem kupila. Super. Hola, čika. Hola. Zmotil. Sem mogel še kar nekaj špringov potegniti, glede na to, da je zdaj pihalo že tale noček čez 30 vozlov. Začelo se tole gibati, tako da imamo kar dobro prevezano. Zdaj imamo malo v mestu, skozi dež pada, ampak bomo že prišli. Glavno zapuščamo zdaj malo katamaran. Upam, da bo v redu. Naj bi se pa veter ukrepil še za enkrat, tam že do 50-60 vozlov, tako da pa bomo že itak nazaj, da bom malo čuval, če treba še kaj zategniti, kakšen vrh. Mi malo vedrimo, smo prišli komaj do recepcije. Včeraj po noči smo bili tukaj na Sidru. Plaža je kar zginila, zdaj kaj je plima. Drugače dol vse sprehajajo, zdaj pa skoraj več ni. Smo hoteli iti malo dol, ampak ne bo nič. Evo, že tle not v marini
Se vidi, kako piha, ta je šele od zunaj. Sem kar vesel, da smo tle noter. Se že tle beli valovi delajo, pa smo znotraj marine. Smo gledali, da tale marina je nekje dobila neko nagrado, upam, da se sliši, kaj piha, za ne vem kaj, marino 2024 tukaj, ne vem kako na to. Zdaj sem si pa skoraj nogo zlomil tukaj, evo ti kam je. Se je dila mi odlomila, mi je noga noter pala. Tako da ni njih najbolj varno hoditi, je polno teh luken. Tako le kakšna dela zamenjajo, ampak ni to to. Tole zgleda od zunaj, tako da mislim, da bomo danes še kar tukaj, glede na to, da se bo veter še ojačal in tudi valovi se bodo še dvigli. Noro, kakšni valovi, kakšni veter. Dajmo akcija. Ajde Domen, še ti. Zdaj kakšno zadnje dobro imate. Tam bi mogli iti, ker sem bil jaz na skalah, tam še ne vidiš, kakšna je veličina teh valov. Tole ni pa vse skup nič, Domen. Prišli še enkrat pogledati na to stran, kako izgleda, če bi nadaljevali pot. Sem se kar hitro odločil, da je še slabš, ko je bilo dopoldne, tako da bomo še eno noč tam prespali. Da bomo lahko jutri bolj nadaljevali. Ura je pozno popoldne, končno je posijalo sonce, tako da pri kakšne pol ure nehalo padati. Zdaj grem pa jaz pogledati tole gor z vrha, malo kako izgleda. Kot vidimo je od zunaj še kar valovito. Veliko je še vedno vetra, tam do 30 vozlov. Tako da sem se odločil, da bomo še eno noč v marini, zjutraj ob 8 pa gremo in kakšno bo. Upam, da bo kaj boljšno. Se pa malo merjamo, vsaj to. Našim teren, same skale. Ena stara cerkev. Pa kar ljudi se je zdaj nagralo, čim je sonce se pokazalo. Počasno sem prišel na razgledno točko, da se dvigam. Je čisto lepo zahoditi, tudi tako je tlakovana, kar to zgleda zdaj zaliv, kjer smo bili sidrani. Da ta noter prihajajo valovi, ki se res umerja. Gre za mano ta cerkev, ki sem bil zdaj pa svetini.
Tako da sem navdušen. Čeprav bi bil tudi navdušen, če bi bili že kakšne 500 do 700 mil bolj južneje. Žal smo tako da mogli kar nekaj dni počakati, ker enostavno ni šlo. No, zdaj vam pa pokazal še pogled na mesto. Če pa zgleda takole in pa marina. Zdaj mi smo tam kar v zavetju. Tim je takole naravnost za to belo stavbo. Mislim Timi, da sem se malo zmotil. Ni Timi, katamaran. Active Cruises. To je ta mejna mestica, ki smo bili. Tako da zgledam odprtem, glih v sonce se ne vidi dobro. Vetrnice se vrtijo. Čez dan so stale, ki je preveč vredno pihalo, ne vem. Zdaj pa stopil tale še pišel sem tem. Zdaj pa še tehle 5 metrov. Bom pa čisto na vrhu. Natalija pa nekje spodaj hod. Mi je dala lokacijo v živo, je pa dobro najti. Glavno tako zgleda pa še ta del. Pa ker sem že govoril, ker smo prihajali noter, si nisem upal tam na vmesiti, ker sem vedel, da je tam neke plitvine, pa tam je neka plitvina. Tako da smo šli tle okoli pa pol noter. Enostavno, če nimaš karte, brez veze riskirati. Kot vidite pa kar fajn še piha in tudi valovi so, tako da super odločitev, da sem šel tle noter. Znači sem pa vesel za eno lepo izkušnjo, to pa je top. Da boste vedeli, kje smo, tukaj je koordinata. Muksija se imenuje pač ta mesto in pa Punta de Barca. Mi smo izpluli, zdaj malo cikcakan, tako da bomo prišli ven tukaj iz zaliva ven. Sicer se valovi umirijo, ampak samo skačemo, pa bomo pa, ko bomo na odprtem, bomo pa jadra odprli. Pa upam, da bomo z vetrom pa z valovi potem v bok lepo jadra dol proti jugu. Zaenkrat pa moramo še tada malo počakati, da pridemo ven z zaliva. Imam na polno gas, gremo sicer 5 vozlov. Tako da upam, da eno urco pa pogasnemo motorje. Skačemo pa na trampolinu. Zaenkrat smo odprli samo malo Genove, da pridemo stran na odprto morje. Jaz pa kar dobra gonca. Vsake tukcajta pride kakšen velik val. Ampak so na srečo kar dost dolgi, no. Zdaj, ki imajo bog prihajajo, tako da ni krize. Tu je zdaj ta rt, ki so bili včeraj točni valovi. Zdaj so sicer skoraj pol manjš. Tako da sem bolj zadovoljen. Lepo bo šlo. Samo tam še malo ven pridemo, da naredimo glavno jadro, da damo pol ven. Po moje bomo drugo krešavo naredili. In to je to. Zelo lepo plujemo, gremo tam z dobrimi 6 vozli, nekje poprečno, povalo, tako da dol tudi 8-9 vozlov. Tukaj sem bolj zadovoljen, sem naj traja čim dlje,
Gremo pa malo bolj na odprto morje zdaj, sem malo spremenil kurs, ker bo po noči malo kontra veter, zato da bomo lahko potem malo bolj proti obali jadrali. Nočno jadranje, spet težave z inštrumenti, kar naenkrat smo zgubili. Za veter, avtopilot, vse nismo vedeli sploh, iz kje piham, prvič je narobe kazalo in mi sploh ni bilo jasno, zakaj plapolajo jadra. Potem smo ugotovili, da za 180 stopinj približno laže sploh smer, trenutno jo sploh ne kaže. Hitrost sploh ne kaže, ogromno inštrumenti zabavajo že skozi, če dalje slabše. Zdaj ne vem, ali je kakšen slab kontakt ali kaj, po moje. Ogromno, ne more se nič zanesti, tako da zdaj plujemo, takole, sicer se ne vidi na kameri, plujemo v veter čist, ker se je veter obrnil za 180 stopinj, tudi v glavno, tale še ena jadrnica pred nami, da gremo proti njej, proti obali, pa ne vem, sicer naj bi veter po napovedi pihal iz severozahoda, piha zdaj pa z čistega juga nekje, glede na to, da gremo, ne vem, približno 40% v veter nekje. Po burni noči z zelo močnimi nalivi in pa nasprotnemu vetru in pa nedelovanju naprav smo imeli malo težav, ampak smo potem ugotovili, da kaže naprave narobe, tako da smo potem lepo zajadrali v veter. Zdaj pa napredujemo tukaj v portugalski obali. Kje so? Tam se strani so. Glavno, zdaj je tako prijetno jadranje, ne, Lucija? Ja, super je. Je? Ja, super. Kaj za si je meni povedala? Ne, hvala. Kaj tako gledaš? Znači, mi imamo malo težave, no ribo smo ujeli in je vse otrnila. Zdaj moramo pa tole mašinco razdrti, ker sem jaz nekaj za J. Tako da bomo tole zdaj zrihtali. Dobro, da imamo nekaj orodja. Kaj pa ti počneš? Med same neumnosti grejo tale zgleda. Za nami je ena nočna, ki je bila tokrat veliko boljša kot ostale, niči od zadaj. Tako da smo lepo jadrali. Podobno vreme kot zdaj je. Tukaj so zdaj tele par nekih pečin v točkov, katere moram paziti. Tako izgleda na ploterju in tu plovil. Glede na to, da nijem kart teh v točko nimam, zato moram paziti. Glavno, zdaj pa nadaljujemo naprej, žgal imam en motor, zato ker imamo zdaj v Kaškaju, tle pred Lizbono, se pravi, bomo prišli danes večer. Jutri zjutraj delamo servis na motorjih, pa motorji še nimajo 50 ur, se pravi, iz Francije do tle še nismo toliko motorirali, tako da vam zdaj vžgan motor, da še malo ur nabijemo, ker na 50 se dela, tako da še malo pustim, da laufa in to je to. Glavno, nadaljujemo naprej, potem pa proti Gibraltarju. Prispeli smo v Kaškaj,
Zdaj marina je tamle let, ko mi gremo pred njo na sidro, jutri zjutraj pa gremo v marino na servis. Prav pihati je začelo 30 vozlov, zdaj smo pa šli tole zavetje, tako da je ravno prav, da bi mogli že veliko krajšati jadra. Zdaj pa sem do konca pospravimo tole, pa zasidramo. Evo, zasidrani poleg drugih bark. Vidljivo, zelo slaba, se še do verige ne vidi. Je pa tle sam pesek, tako da bo dobro držalo. Zdaj je sicer napovedano tam do 30 vozlov, potem pa bo po noč ponehalo do zjutraj. Zdaj pa tole pospravimo Laserback še noter in smo zaključili za danes. Začenjamo nov dan. Veter se je po noč umiril. Zdaj skoraj vodnaca, 5 vozlov piha. Lepo sonček je toplo, tako da kot vidite imamo že odprta vrata in okno, tako da je bilo skoraj malo toplejše kot noter. Kot vidite tudi sem prvič v kratkih rokavih. Zdaj sem navezal že bokobrane, po to smo se dogovorili, da bomo naredili samo tehnični postanek tam pri recepciji, kjer bodo prišli narediti servis. Sem se že dogovoril, zdaj ura pol 9 začnejo delati, rekel 9:20, da bo mehanik tam na pontonu, da nekje 2 urci traja ta servis, vesno kako jim gre in to je to. Se pravi, okoli 12 upam, da nam bo uspelo odideti, kar bi bilo fenomenalno, da pridemo še v soboto do Gibraltarja in potem čez, ker potem se bo veter obrnil. Tole je jutranja ekipa. Kava se kuha, posadka prihaja k sebi. Ste v redu? Ja, super. Jaz sem se zdaj dogovoril za servis že. Sem z Marino, sem se nobene javke, zdaj začnejo šele delati. Tako da 9:20 pride mehanik, 2 urce pa traja nekje servis, tako da bomo se na tem pomolu tle pri recepciji in potem odidemo. Super. Tole je marina, mi smo se zdaj tle privezali na tale pomol pri recepciji in smo naredili sem tehnični postanek. Tole stane 75 € za 3 urce, lahko uporabimo tuše. Glavno, moja posadka je šla trgovino, tole je še bencinska črpalka, tako da verjetno bomo malo dolili. Spogledam, če imajo tole še vodo, če bi lahko še vodo natočili, tole je pipa. Pa to teče, bi bilo super, če bi. Sem ni, ne. Bomo že nekako dobili, čeprav imajo vse na stikala, tako da bom vprašal. Tako da še dotočimo. Tukaj pa črpalka, še pogledati, koliko je nafta. Excuse me. The engine service? Yes, I'm Peter. Jean. Hi. Okay. Okay, we have 49 hours. 49. So, yeah. Hi, hello, hi, it's Peter. Serviserja sta prišla, sta začela z deli, približno 2 uri, sta tudi onadva rekla. Tole je pa marina, lepa, ampak zelo draga. Je pa res lepo vreme danes, v kratkih hodim, sem prav vesel. Na en kan so šli moji trgovino, upam, da ne predaleč. Ne vem, lepa vila. Glavno tle pred tem marino je sidrišče, kjer smo po noč bili, pa nekaj teh ribiških ladij je privezanih. Glavno, lepa marinca. Malo sprehoda po marini. Nesem tele knjižice potrditi pa plačati. Servis. Sicer bo še kakšno urco trajalo, ampak bomo prej naredili, zato da ko končata, da lahko takoj odidemo. Ker nas res vsaka ura se pozna, ker če zamudimo čez Gibraltar, bo težava, ker bo kontra pihalo in ne gre nikamer potem v valove po veter, tako da moram vsako uro skoristiti, kar se jo da.
Če pa lepo bi kakšen dan ostal tlele, malo počitka, ne bi škodilo tudi biti skozi na vodi, ampak to je del transferja. Zdaj me pa že malo sprehajajo, sem šel plačat in rekel, da morate pa najprej dokončati, tako da zdaj grem spet nazaj. Noče, da plačam prej, niti izpolniti knjigc, niti računa izdati, tako da zdaj grem nazaj počakati, da boste končala, se pravi, potem pa še enkrat. Ima nas ena container ship, ladja. Zdaj smo imeli opravljeni cunje, tako da jih zdaj tale malo sušimo. Tam malo skoraj preveč pihano ograji, zato tle malo zaveti od zadaj. Posadka se ubada z lovljenjem rib, tako da ima ta malo vabo, ki smo jo zgubili, ko smo neki veli zgojili. Zapuščamo Lizbon. Vse pod kontrolo. Le gledaj za bojico, še malo pa bo. Zopet nov dan. Evo, plujemo naprej. Nočna je bila zelo uspešna. Tole imamo Domna, tole malo gleda za tele boje, mi, ki so tukaj v vodi. Pa nadaljujemo proti Gibraltarju. Po noči smo tako hitro napredovali. Tudi do 10 vozlo je bilo hitrost. Punce drugačno pripravljajo nekaj za jest. Kavo smo sicer že spile, od Natalija pripravlja. Lucija študira napade or. Je pa že kar toplo, tako da zdaj se bomo lahko slekali in se malo nastavili soncu. To Domen, povej, kako je z ribom. To je eno si imel, ne? Ena je bila, jaz sem jo šla. Odgrizala šla vabo. z vabo, z vsem, tako da je potem šel, smo nabavili laks, ne? Dodatno pa novo vabo, pa vse, tako da zdaj zopet lovimo in upamo na najboljše. Če bo kakšen steak pol, tunin ali pa mahi, bi bilo super, ne? To bo dela. Kri spustiti, fileje narezati, polna skrina, imamo prazno, ni problem. Elektrike imamo pa dol zaenkrat, glede na to, da motoriramo. Je nič, tam v zadaj je palca. Lovimo, čakamo, upamo, druge ni. Zdaj moramo pa še vprašati Lucijo, ona ima pa čez nenavadne pojave, kot so napadi ork in tega. Kaj pravijo aplikacije? Je kaj? Ja, nič posebenega, no. Je tam pa Kdaj je bil nazadnji napad? Koliko časa nazaj? 2 dni nazaj. 2 dni nazaj, ja. Kje pa? V španski obali. V španski obali, Ja. pred Tarifo, ne? Tako. No, tam, kaj gremo zdaj mi. Tako da zdaj so se že sigurno ne čakajo tam, tako da Ja, upam. bo. Kaj se pa danes lahko pričakujemo za jest? Hobotnice z Hobotnice, opa! sirčkom. Meni to delujejo na hrenovke pečene, ampak Saj. okej. Hobotnice. Aha, hrenuške hobotnice, sirček, odlično. Evo, vreme imamo res lepo. Se prav čuti zdaj že toplota. Čez dan je tam 20 stopinj, po noči pa ne pade, zdaj trenutno pod 17, tako da če bo takole ostalo naprej, bomo zelo veseli. Drugače ima pa tale katamaran še dodatno ležišče za še dodatno osebo. Malo se hecam. Glavno tukaj gor jaz po noči spim, kadar imamo nočne. Sem dal eno blazino od odzunaj, jih lepo pride na tole polico lepo in lepo tukaj ležim in lepo vam vidim vse luči, če kdo pluje okoli nas. Tako da je kar fajn tale tak lep prostor. Evo ti še naš sončni zahod, vetra ni, tako da motoriramo. Punci niste nič zadovoljni s tem nabijanjem v valove.
Jaz tudi ne, ampak nimamo kaj. Gibraltar je ura 11:46. 11:46. Zdaj še malo časovno gledamo. Vseeno. Ja, jaz imam 11:46, se pravi na ploterju kaže 10:46, se pravi 1 ura razlike, se pravi moram zaradi sončnega zahoda pol za 1 uro zamakniti. Tole imamo še dobre 3 urce, slabe 4 do Tarife, potem pa čez Gibraltar. Srečo našo je ravno danes se veter bo obrnil in je že začel pihati proti vzhodu, se pravi, da bomo šli čez Gibraltar z vetrom, kar je najboljša možna varianta. Tako da bomo v večernih urah prečkali Gibraltar. Ne boste verjeli, ampak ujela sta riba, evo. Sicer manjšo bi skoraj težko, ne? Ampak v redu. Živo je še, lej. Ja. Ja, tako da je tle. Me s kamero odložil, pa ti pomagam. Daj nož prines. Najboljš je, da ne bo krvalo. Ribo si ujel, si moraš misliti. Kaj je to za ena? Lepa si! To ni užitna, tako da bova samo jaz pa Natalija tole jedla. Kaj bomo zdaj, da se slikam? No, vekovečna ta poseben moment. Počivaš na dodatnem ležišču. To ni dobro. Ampak je dobra tale blazina, glih prav paše tega, ja? Prav široka. In plac je dober, lepo ven vidiš. Thank you. Evo, obiskala nas je Coast Guard, sploh nisem vedel, da je, mi smo šli glih jest. Riba pa mrzla. Tole tuno, Pariž, to, da bomo jedli, pa slišal neke glasove in nisem vedel, kaj je, gledam tle okoli nič in so bili tle na tem boku od zadaj že v bistvu na katamaranu. Tako da je Barnko pogledal, dokumente je pogledal, poslikal je vse, rekel, da je ok in zdaj so pač tamlele, očitno bodo odšli. Tole je Tarifa, tukaj sem bil pred leti, leta 2021, na 50 vozlih sem čakal, da se bo malo mirilo, potem pa sem me napodil, tako da sem jadral čez, ampak je bilo v moji smeri. Čakal sem zaradi toka, ker je bil kontra drugač. Tako da potem sem šel proti jugu, sem kar takoj prečkal med ladjami in proti Kanarskimi otoki. Tukaj je že kar nekaj res velikih ladij, ki prečkajo. Polni so jih vid, verjetno na kameri ne, tako da zdaj vstopamo tle in bomo šli čim bolj ob robu. Imamo 10-15 milj čez ta Gibraltar, potem pa bomo kar nadaljevali naprej proti španski obali nekam. Tole so vrtinci, tok, ki je v Gibraltarju, zdajle je glih slek, se pravi najnižja točka oseka, ali pa bo vsako minuto, tako da zdaj naj bi se potok obrnil, če imam prav proti vzhodu, se pravi bomo šli s tokom. To je pa druga stran, afriška stran, mislim, da je 14 km čez Maroko, se pa vidite, evo ti nad oblaki gor, visoka gora. Kot smo predvidevali, je tok res v našo smer, tako da gremo zdaj že do 8.1 po GPS-u, imamo en motor vžgan sicer, liter pa pol na uro, evo ti, tako da ne pretiravamo, pa samo na enega. Zdaj imamo do konca, se pravi do Rock, Gibraltar, imamo 10 milj, kar pomeni dobro urco.
Pa upam, da bo veter začel pihati, tako kot je napovedano. Da odprem še Genovo in zajadramo in ugasne motor. Že vidi Gibraltar. Jaz sem kar ugasnil motor, odprl še Genovo, odkrijemo kot metuljčka in gremo 8.4, 8.5, tako do 9 vozlov, tako da smo zelo hitri. Če bi šel takole do konca, bi bil presrečen. Ker jaz poznam tale Gibraltar, je ful prometen. Zdaj pa komaj vidim tukaj 1, 2, 3 ladje, nikjer nobenega. In bi šel skor sami plujemo. To je Gibraltar de Rock, kjer so opice gor. Prav, to je angleško ozemlje. Na drugi strani v Maroko je pa evropsko, se pravi špansko je pa Ceuta. Ko sem že omenil, nekje 14 km za čez. Tako da če bi šli čez, bi bili preko 1 uri na drugi strani. Ko tukaj vidim, da ni veliko zasidranih ladij, vse bolj prazno. 9 vozlov je bilo ravno tako. Pa lepo šumi na veter. To pa je užitek, ko takole leti.